sploh te nisem videla. Kako to si to hitro doma? Malo prej sem šel danes. O kam greš? Tem sem hotel govoriti s tabo. Veš, da imam zdaj premiero pa festivale, ne moram kar tako kul hoditi. Ja, ne greva nikamor. Pa se nisem tako mislena, ti lahko greš. Ne, midva skupaj ne greva nikamor. Sej, to ti pravim. Pija, poslušaj, jaz grem. Je peta, ne? Ne, grem iz tega stanovanja, ne morem biti več tukaj. Kako to misliš? Ne grem se več tega. Česa? Tega pretvarjanja, da mi je vse kul, ker mi ni. Kaj ti ni kul? Moram iti, lažem sam sebi. Čak, zato si ti spakiral? Kar misliš it, ali kaj? Ne. In če ne bi jaz zdaj domov prišla, bi ti kar šel? Ne bi kar šel. A se mogoče lahko vsaj pogovoriva prej? Ne vem, probava rešiti zadevo? Ni tukaj nad zarešovati. Pa je ti, Katie, si se ti kar odločil, da spakiraš pa greš. Nisem se kar odločil, to se mi že nekaj časa nabira. Pa to poveš, a ne, da se pogovoriva? Moš kar it. Veš, da ni tako. Kaj mi naredim? Kako boš zadovoljen? Zakaj me to sprašuješ? S kaj mi ne odgovoriš? S tako misliš, da lahko to rešiš. Zato me boš ignoriral. Ne, ni tukaj nad zarešovat. A me lahko se razložiš? Brez veze razlagat. Brez veze. Je bilo zadnjih 5 let brez veze. Ha? Da je bilo vse, kar sva skupaj stvara, brez veze. Da sem jaz brezvezna. Ti sploh kaj pomenem. A res hočeš vedeti, a res? Ja, hočem vedeti. A lahko poveš? Čez 10, 20 let jaz se sploh ne vidim s tabo. Se pravi, da nisem dosti dobra za te. Ne, sem ne čutim to, kar bi mogel. Ne ljubiš me. Ja, te. Sem ne za dosti. Ne, sem... Kaj? A si bez mami, ker pač tako nanesala, kaj? Ne obrači mojih besed. To mi govoriš, a ne? To je to, kar mi ni. Kaj? Kaj ti ni? Ta tvoj odnos, ta tvoja negativnost in ta tvoja kurčeva pasivna agresija, ki skozi sproščaš na men. Prosim? Kaj, a bi mogla biti cel čas tih, ali kaj? Ko ne pridne ženkice? Jaj, nej, hvala, nej, ker sem lahko s tabo. Pa daj, res, hvala, ker me pogledaš. Škaj, pej tu pičku mater. No, o tem govorim. Ne, jaz o tem govorim. Cel caj se smilaš sam sebi, čist nič ni v tebe. Ko si cel pasiven? Je to zato, ker kako rečem, je zmeri narobe. A ja, ker me pa ponižuješ pred tvojimi prijatelji, pa vse v redu, a ne? Rekel sem sam, da mi je bila všeč tvoja obleka, v predstavi pa, da bi jo oblekla. Nima to veze zdaj, Klej, ampak ja, dober primer, kak se zmeri vse vrti okoli tebe. Okoli mene? Ja, okoli tebe. Ti moraš biti zmeri center tega pofukanga sveta. Se ne, da sem celi Sloveniji povedala, koliko te cenam. Ja, pa tudi, kako dobiš inspiracijo za zlorabljeno ženo iz najinga lajfa. Pa me pa gledajo, kaj ga pizduna v šoli, kot te mlad doma. Ej, res, thanks. Zato se gre. Ma dej, no, nič od tega ni. Kako si lahko tako krut? Jaz sem krut. Jaz. Ja, ti. Jaz, ko sem obnovil cel ta flat, sam, s svojim cashem, ko sem delal in kot dostavljavc in kot učitelj v šoli. Ja, jaz sem krut, ko sem te podpiral vsako krizo, ko si imela, pa tem koli nisem nič odrekel. Mislim, kaj si pa ti prispevala? Čakaš doma na te svoje vlogice. Tako me ti vidiš. Ne, tako je. Veš, kaj mi greš na kurec, ko sva že pri tem? Jaz vem, da imaš fon praktično priliman na roko. Ampak da bi se mi pa javila, ko te nujno rabim. Ne, to je pa že preveč. Se veš, da... Kaj, nimaš časa? Za ono Ano ga imaš zmeri. Ni tako. Drugače. Ma boli me, kurac. A pa boš res, ali kaj?
Ja, pija, ne morem več. Kam pa misliš šit? Domov. Kaj pa stanovanje? Ja, tvoje noče več od tebe. Sam nekaj mi povej. Ja. A imaš drugo? Ne, nažalost to vam preveč rad. Nažalost? Pija... Spizdi. Spizdi, pička ti materna, boš spizdu, jebem! Pride dobro, pride tudi slabo.